Moje ime je Janez. Ko sem bil star 18 let, se mi je zgodila prometna nesreča. Od takrat naprej ne morem več hoditi in sem stalno vezan na uporabo invalidskega vozička. Moje življenje pred nesrečo je potekalo bolj ali manj med službo in domom. Zelo mlad sem se zaposlil, bil sem star 17 let. Doma sem pomagal pri različnih kmečkih opravilih. Rad sem se ukvarjal s športom, rad sem hodil v hribe, rad sem plesal. Moja šibka točka so bile pa fešte. Zgodba o moje nesreči se je začela pravzaprav že v soboto zvečer, ko sva s prijateljem šla na eno veselico. Preden sva šla od doma, pa ne vem po kakem slučaju, sem naredil mojo zadnjo fotografijo v življenju, ko še stojim na svojih nogah. Naslednji dan, v nedeljo popoldne, pa smo prijatelji lep sončni popoldan izkoristili z vožnjo z motorji in druženje v vaških gostilnah. Zvečer, ko smo se vračali proti domu, pa smo opazili, da na mojem motorju ne gori luč. Kljub temu sem vožnjo nadaljeval, vendar je po vratolomni vožnji, po hitri vožnji, ko mi prijatelja nista mogla več slediti, sem zapeljal izven cestišča, ob cesti je ležalo eno deblo, zadel sem to deblo in z motorjem sem padel v eno jamo, kjer sem nezavesten obležal. Same prometne nesreče se ne spomnim. Ničesar nisem videl, ničesar nisem slišal. Kar naenkrat je nastala tema in vse, kar vem iz policijskega zapisnika, v katerem piše, da so me naslednjo jutro, se pravi v ponedeljek zjutraj, slučajno v tisti jami najdli delavci, ki so šli v službo, ki so se peljali v službo. Takoj so poklicali reševalno vozilo, vendar sem bil v bolnišnico pripeljan šele 14 ur po moji nesreči. Ko sem se zbudil, sem bil seveda ves izgubljen, kajti nisem vedel, kje sem, kaj se dogaja. Lastnega telesa nisem slišal oziroma čutil. In potem mi je zdravnik razložil, da sem imel prometno nesrečo in da so moje poškodbe takšne, da nikoli več ne bom hodil. Tem besedam v tistem prvem trenutku seveda nisem mogel verjeti, ampak da je nekaj hudo narobe, sem pa najbolj razbral iz zaskrbljenih obrazov mojih staršev. No, zdravnik mi je razložil, da je prišlo do poškodbe hrbtenjače. Jaz takrat seveda niti nisem vedel, kaj to je, kakšne so posledice, ampak posledice so trajne. Poškodba neozdravljiva zaradi zloma hrbtenice oziroma vretenc hrbteničnih je prišlo tudi do poškodbe hrbtenjače, ki povezuje možgane z celim telesom in kadar pride do poškodbe, seveda te povezave ni več, telo je paralizirano in od poškodbe navzdol več ne moremo kontrolirati mišic. Takšna nesreča seveda velik udarec za posameznika oziroma takšne trajne poškodbe so velik udarec za posameznika, za njegovo družino, prijatelje, sosede, vsezadnje tudi za širšo družbeno skupnost, seveda tudi za sodelavce. Po dolgotrajnem zdravljenju v bolnišnici sem bil potem premeščen na rehabilitacijo v Ljubljani, kjer sem se moral pravzaprav na novo začeti učiti življenja. Moji možgani so bili na nivoju 18-letnega fanta, ampak telo je bilo pa na nivoju novorojenčka. Vozička sem se navadil,
posledice so ostale. Najbolj hudo je bilo, ko sem se vrnil v domače okolje po enem letu, kajti takrat sem videl, pravzaprav prvič zares začutil, da se moje življenje, kot sem ga poznal pred nesrečo, poslovilo za stalno in se je začelo neko novo življenje. Videl sem, da tam v tistem kraju, kamor še zdaj rad zahajam, nisem imel prave prihodnosti, zato sem končal srednjo šolo, pa potem sem študiral informatiko. Potem sem si ustvaril družino, se zaposlil. V meni so še vedno obstajale neke rane od nesreče, ki pa sem jih potem, lahko rečem, več kot uspešno zacelil z športnim udejstvovanjem. Mislim, da je šport najboljši psihosocialni program za vse invalidne osebe. In ukvarjanje s športom seveda tudi danes preko mojih aktivnosti poskušam prenesti na mlade invalide. V času moje nesreče, star sem bil rosnih 18 let, nisem imel dobenega zavedanja, kaj se lahko zgodi. Ampak tisti večer so moje odločitve bile napačne, ravno zaradi tega, ker nisem vedel, kaj se lahko zgodi. Povzročitelji več jih je bilo, od tega, da nisem vozil trezen, popolnoma trezen, da sem divjal, da motor ni bil tehnično brezhiben, da nisem imel niti ustrezne zaščitne opreme. Vse to je samo po sebi klicalo po nesreči. In jaz te moje odločitve ne morem več spremeniti do konca življenja. Poškodba je trajna, ni ozdravljiva, nikjer na svetu ne znajo tega pozdraviti. In zato te odločitve tudi neodgovorno, navsezadnje sem se obnašal, do konca življenja ne morem spremeniti. Ne vozite hitro, kajti vsaka sekunda je dragocena. Naredite odločitev v prometu odgovorno in rešujte življenje.